Domov se je vrnila znova zlata olimpijka Janja Garnbret. Vaška godba Vuzenica ob stoletnici pričela letošnje Vuzeniške dneve. V Vuzenici podelili občinska odličja. Kleklerice z razstavo otvorile 68. koroški turistični teden v Črni. Na Prežihovi bajti tradicionalna slovesnost ob pisateljevem rojstnem dnevu. Zveza Invalid 20-letnico delovanja proslavila v Vuzenici. V Črni pripravili prvi Košta trail. V Vuzenici slovesno ob cerkvenem ter istočasno občinskem prazniku. Črnjanski sejem znova privabil množico ljudi v Črno. S kmečko povorko v Črni priznanje kmečkemu delu in dediščini. V Vuzenici vsako leto namenijo en dan domoljubju. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci. Lepo pozdravljeni v tem petkovem večeru, kjer smo za vas pripravili zelo barvit, morda lahko rečemo za nas Korošce, tudi tokrat v zlato obarvan program poletnega dogajanja. Lepo vabljeni k ogledu. Tudi letos nas je vse zlato medaljo razveselila najboljša plezalka na svetu. Naša domačinka Janja Garnbret. Seveda so jo ob tem Slovengradcu pripravili slovesen sprejem, ki se ga je udeležilo veliko ljudi, saj so svojo prisotnostjo želeli izraziti spoštovanje in občudovanje do te naše več kot odlične šampionke. Janja pa, kljub številnim uspehom, ostaja takšna, kot je. Skromna, prisrčna, prijazna in, kot je dejala, ljubiteljica Japonske. Posebej hrane, zato je bil v Slovengradcu tudi japonski šef, ki je kuhal posebej za njo. Takole so Korošice in Korošci pozdravili našo znova zlato olimpijko plezalko Janjo Garnbret v Slovengradcu, kjer je tamkajšnja občina pripravila veličasten sprejem. Janja je končno spet doma. Ja, doma je itak najlepše, tak da pa res ni bil daljša sreča, tak da je fajn biti doma, pa tule pred domačimi, tak da je super. Vedela je, da smo bili vsi prikovani na ekrane. Ja, tak je najlepš plezat, ko veš, da vsi dihajo s tabo, vsi navijajo za tebe in so, ali so bili v Parizu, ali pa doma pred televizijo s tabo. Pa tudi vem, da tudi če ne bi zmagala, bi bili še vedno z mano, kar pa pomeni, da še lažje plezaš in seš z večjim srcem. A na finalni tekmi jo je zagodel prst. Kakšni so bili ob tem občutki? Ja, ustrašila sem se. Ta dan sem trikrat jokala. Prvič sem od pritiska, v bistvu še spoh preden sem začela s tekmo. Drugič zaradi prsta, ker kamot bi se zgodilo, da bi si ga zlomila v unmo trenutku. Tak da me je bilo res strah, da bom mogla s tekmo zaključiti, ampak na koncu je vse dobro sešlo, teda na koncu so sledile solze sreče. Tako kot so tekle pri vseh nas, ki vedno navijamo za našo zlato Korošico, ki je navdušena tudi nad gasilstvom, a je plezanje vendarle prvo. Ja, ker pač plezanje, tam sem se počutila doma in tam lahko izražam sebe. In plezanje je bil tako lep šport, tako sem uživala v njem, da sem tam tudi ostala. Kakšna je zdaj motivacija po teh olimpijskih igrah za naprej? Ja, prvo kot prvo mislim, da še sploh nisem dojela, kaj se je dejansko zgodilo in bom rabila še kar par dni, da bom to lahko sprocesirala. Pa bomo videli, kaj bo z motivacijo. No. Sigurno, ko delaš enkrat toliko let za en cilj, torej v tem primeru 3 leta iz Tokija do Pariza, absolutno je ves ta adrenalin po pustu in po moje se bom rabila nekaj časa, da se bom nazaj normalizirala, pa da bo nazaj vsi ti cilji prišli in da bom lahko na novo začela trenirati. Sprejema tako najprej v Šmartnu, kjer so jo počastili njeni gasilci, kot v Slovengradcu je bila zelo vesela. Ja, absolutno mi to ogromno pomeni in v veliko čas mi je, da sem to doživela že v bistvu drugič, prvič v Tokiju in zdaj drugič po Parizu, tako da mi je res v čas, pa da me vsi spremljajo, da me podpirajo, to je pa itak najboljši, najlepši. Presrečen je seveda tudi Janjin trener Roman Krajnik. Kako je biti trener takšne šampionke, kot je Janja Garnbret? To je nekaj najlepšega na svetu, biti trener take šampionke. Delati s tako šampionko, ki je res pripravljena garati iz dneva v dan, kot da ne bi v bistvu do zdaj dosegla nič in res velik, velik užitek in velik, velik poklon Janji, da je uspela še enkrat
vse skupaj spraviti, skupaj dejansko in odplezati in narediti to, kar je naredila, prinesla domov še eno zlato medaljo. Po poškodbi Janjenega prsta ga je bilo zelo strah. Če bi mogel oceniti od 1 do 199, ker res ni izgledalo dobro, ampak seveda potem se je z, bi rekel, neko neverjetno mirnostjo, ki ne vem, od kje sem jo potegnil, da smo jo spravili skupaj, da ni videla nobenega strahu oziroma da ni bilo nobene panike, pa domač povedan, in pa so šla še mečkem poplezati in praktično pozabila, tako da tudi sama je rekla, me ne briga, tudi če mi prst odpade, jaz bom to dokončala. Koliko se je euforija zdaj že pomirila? Pa bom rekel, da nič kaj preveče, no. Nismo, po moje tudi, če nobeno dnaju ni, bi rekel, do konca dojel, kaj se je zgodilo. Pravi, da z Janjo še nista povsem dojela tega uspeha. Ker roko na srce, dan po tekmi je bila popolnoma izmučena. Včeraj smo prišli domov, šli direkt v Ljubljano, vse novinarske, sprejem v Ljubljani in zdaj sprejem tukaj, tako da bomo rabili še kak dan ali pa dva, da bo vse tako, kaj more biti. Kakšen je pa protokol treningov po zlati medalji, pa zdaj je, ko je doma? Za enkrat, če ni nobenega plana treningov ali kakrkoli, ker prvo in edino je počitek. Absolutno domača kuhna, domača posla, pa da ne vidim sploh magnezija, oprimkov, tega tozi, ker prvi teden je to to. In v domači kuhinji bo za Janjine priboljške skrbela seveda njena ponosna mama Darja, ki je dejala, da je letošnje olimpijske igre spremljala v velikem stresu. Čeprav smo bili pripravljeni na te olimpijske, ampak moram reči, da je bilo letos kar stresno. Glede na to, da smo vedeli, kak se bo dogajalo, pričakovanju smo bili bolj ko pred 3 leti na Japonskem, tako da izšlo se je odlično, tako da smo zelo veseli. Kako pa je pri njih, ko gledajo Janjino tekmo? Ko gledamo, imamo mokre roke, živčni, nervozni v pričakovanju. Ampak... Koliko krat jočete? Zdaj sem 3-krat tako Janja. Prvič po balvani, pol zaradi prsta, pa pol zaradi zmage. Župan mestne občine Slovenj Gradec Tilen Klugler je na svojo častno občanko in 2-kratno olimpiko in še bi lahko naštevali, kaj vse je Janja, izjemno ponosen. Res zelo, zelo vesel, no, da imamo tako uspešno športnico, našo domačinko, ki je uspel praktično največji domet, kar ga lahko si kdorkoli zaželi. In takšna številka, ko je danes pričakala tule naših občank, občanov, Korošic, Korošcev, pokaže, da jo res nosimo v srcu, ker tudi ona je tista, ki nas vedno in znova združuje. Nas je združevala takrat, ko smo navijali za njo, res ponosno dvignili to slovensko zastavo, kar bi mogoče lahko bil nek vzor tudi marsikomu drugemu, kako lahko vsi skupaj stremimo istemu cilju in takrat dosežemo. In seveda tudi danes, ko se je tule zbralo več tisoč ljudi in je prišlo in pa čestitalo. Res iskrene čestitke še enkrat, draga Janja, draga častna občanka. Mi bomo s tabo tudi čestita 4 leta, ko bo plezala v Ameriko, v Los Angelesu in potihoma si seveda želimo, ne moramo pa zahtevati nove zlate medalje, ampak ja, verjamemo v to, da bo nizala uspehe naprej. Župan je Janji izročil priznanje mestne občine Slovenj Gradec in nagrado v vrednosti 10 000 evrov. Ja, podelili smo 10 000 evrov, pred kratkim smo na mestnem svetu sprejeli pravilnik o nagrajevanju najboljših športnikov, seveda na tem mestu ne smem pozabiti in pa izpostaviti tudi našega Slovengradčana Saša Štalekerja, ki je igral na olimpijskih igrah kot član reprezentance v odbojki in ja, Janja Garnbret kot zlata na olimpijskem prejme 10 000 evrov neto, Saša Štaleker kot udeleženec domačin pa 2 000 evrov in mislim, da smo s tem tudi pokazali, kako radi jih imamo. In Sašo Štalekar je dejal, da je zelo počaščen, da je lahko bil del te slovesnosti. Zelo sem počaščen, da sem del tega, da nas je pričakalo, me je pričakalo na Janjo toliko ljudi tukaj. Zelo vesel vsake podpore in to nam tudi največ pomeni na konc koncev. To delamo za Slovenijo, to delamo za sebe in da naredimo državo ponosno. Kakšni bi občutki človek gre na olimpijske igre in se potem vrne? Mislim, da te občutke je euforija, bom rekel, saj za sebe.
polno emocij, polno neke sreče, da si del tega, da si del tega šova, da si del tega spektakla, olimpijske igre, ne best of the best, najboljše najboljših. In tole mi bo ostalo do konca življenja. Upam, da niso to prve pa zadnje, bomo nadejali se, da še ulovimo tale Los Angeles 2028 in to je tudi naslednji cilj. In takšni športniki so vzor mladim. In med mladimi Janinimi navijači je bil seveda tudi njen nečak Max. Ponosim sem, da je splezala do konca. A si vedel, da bo zmagala? Ja. Kakšna je Janja? Dobra. Velike mišice ima. Lepa je tudi. Ja, vse drži in drži tudi, da podobno o njej mislijo tudi drugi. Vsaka je čast, ja, vse nimaš kaj, to smo mi se tudi prišli pričakati jo, ne, in pozdraviti, ne. A si kaj navijal za Janjo? Ja, zelo. Kako se ti je zdelo, ko je plezala? Kakšna je Janja? Ja, jaz sem mislil tako, da je nek Spider-Man na ekranu. A ti tudi plezaš? Ne. Pa všeč, ko jo gledam, se mi vedno zdi, da je zelo lahek ta šport, ampak ko se zavedaš, ni. Ja, res ni. Res ni lahko. Obratno, težko je. In v takšen uspeh je vloženega izjemno veliko dela in odrekanja. Najbrž si sploh ne znamo predstavljati koliko. Zaradi Janje so mladi zapolnili vsa plezalna mesta v Sloveniji. Kaj jim sporoča? Ja, sporočam tako v bistvu v moji pravljici, da se s trdim delom, veseljem, pa če nekaj z užitkom delaš, če s strastjo delaš, da se vse da doseči. Tako je. In Janja je dosegla že prav vse. Iskrene čestitke in globok poklon. Ne le za uspehe, ampak tudi za to, ker je še vedno prisrčno, skromno in prijazno dekle iz Šmartna pri Slovenjgradcu. Letošnja otvoritev že 28. vuzeniških dnevov, ki se je kot vedno odvila na župnijskem dvorišču, je bila posvečena visokemu, kar 100-letnemu jubileju vaške godbe Vuzenica, ki je stalnica na številnih dogodkih v tej občini. Malce so pogledali v zgodovino, ki so jo v živo glasbeno obarvali, pripravili pa so tudi izjemno zanimivo razstavo s številnimi fotografijami, notnim materialom, uniformami in glasbili, ki so spremljali godbenike na poti prvega stoletja. Tudi društvo filatelistov Drava, ki je s svojimi razstavami stalnica na otvoritvah vuzeniških dnevov, je tokratni žig posvetila visokemu jubileju vuzeniške godbe. Letošnji vuzeniški dnevi so se pričeli malce drugače kot sicer, saj je to bila svečana akademija ob stoletnici vaške godbe Vuzenica. 100 let godbeništva Vuzenici pod različnimi imeni. Nazadnje kot vaška godba, dobro desetletje, dolga doba, izredno velik praznik za kulturo naše občine, tudi širše in seveda kaj drugega kot posvetiti tudi letošnje, ki bi bili tradicionalni vuzeniški dnevi, glede na to, da smo 2 leti morali zaradi više sile nekako prekiniti to praznovanje, drugače bi danes lahko govorili o 2 obletnicah. 30 let vuzeniških dni in pa seveda 100. obletnica vaške godbe, številni glasbeniki, ki so se v teh 100 letih nekako izmenjavali, tudi tisti, ki so vodili, ki so pripravljali notno gradivo, so pripeljali do tega konca, da moramo reči skozi vse generacije z izredno ponosni na našo godbo, danes pa z njihovo kvaliteto, ki presega meje ne samo naše občine, koroške regije in se lahko zapostavijo tudi večjim godbam, ki so po Sloveniji. 100 let godbeništva v tem majhnem kraju kaže na to, da so tukaj že pred stoletjem živeli glasbeni entuzijasti, ki so znali pritegniti somišljenike. Odločilno vlogo pri tem pa je odigrala družina Vinšek. Najprej dedek Klavži, ki je godbo vodil kar 52 let, sedaj pa jo v navezavi z bratom Dvojčkom vodi Sandi Vinšek. Točno, danes je en velik spektakl, en velik dogodek v Vuzenici, 100 let praznuje, godbeništvo, jaz tako rekel v Vuzenici, s tem, da tudi mi, jaz brato Dvojček, smo skupaj oba stara 100 let. Tako da ne vem, gospod Nikolaj, ata moj, kak je on to zračunal, 1974, vsak 50, 50, 100 let danes. Kaj vam pomeni ta jubilej? Ta jubilej je nekako poklon, odgovornost za nadaljno delo do svojega dedeka, ki je tudi velik krivec, da se jaz s temi stvarmi sluh okvarjam. Mi so že pri ranih 6 letih nama je z brato Dvojčko dal inštrumente, je rekel, en bo klarnet, en bo trobento, tako da nismo imeli neke izbere, preh muzika bo šla naprej, ne. In prav ta dedek je bil gonilna sila te godbe, na večjih področjih.
On je sam popravljal inštrumente, sam kupoval za svojim denarjem, ogromno tudi sam prepisoval not, delal rokopise, novačo glasbenike, učil glasbenike. Skratka, odkot me je bila energija, mi ni jasno. In tako kot je dedek navdušil očeta, tako je oče navdušil vas, kaj pa zdaj za vami? Tudi jaz kot oče sem navdušil oba sinova, Valta in Viteta, ki že oba tudi igrata pri godbi. Ste jima vi določili, tako kot je oče vam, kaj boste igrali? Ne, ker nisem imel jaz pravo glasa, sem se kar sama odločila, kako da je igrala. Vaš priimek je pravzaprav sinonim za glasbo in sinonim za to godbo. E, kakšna dediščina je to za vas osebno? Ja, je bilo kar nekot odgovorno to prevzeta, ne? To je le 52 let je bil dedek kapelnik in visel sem še študiral na akademiji v Ljubljani. Sem rekel, joj, jaz bi kar tam nekaj ostal, pa bi tam bil, ja pa kdo bo pa pleh musko vodo, pa tako, tak da. Se še vedno vračam v Vuzenico, skoraj vsak vikend sem tukaj, srečam, imam brata dvojčka, da mi to pomaga, ampak skupnim močmi nama to nekot rata. Godbenice in godbeniki so zelo delovni, saj imajo skozi leto veliko nastopov, kajti brez njih praktično ne mine noben večji dogodek v občini. Verjamem, da je čisto vsak vuzeničan ponos na to, pa da smo tudi skoraj vsak vuzeničan saj deloma povezan z vaško godbo, bodi si kot aktivn član ali pa tisti, ki jih z veseljem tudi podpiramo. Prispevek godbe je vedno, bom rekla, tisti nenadomestljiv. Že od nekdaj so torej godba vedno prisostvovala pri raznih lepih nedeljah, pa potem na vseh takih pomembnejših dogodkih v vasi. Igrali so budnice, igrali so na pogrebih oziroma še vse to delajo. Ne? Tako da mi si res ne znamo predstavljati skoraj nobenega dogodka brez godbe in kar se naježiš, ne, ko tista obrana glasba zaigra, sploh, ko so to neke take skladbe, ki, ob katerih še si kaj zamrmramo zraven, tako da smo res ponosni na njih. Upravičeno, saj so tudi zunaj meja občine zelo uspešni, posebej na tekmovanjih. Tudi tekmovanje sodelujemo v zabavnem programu v Ormožu, potem tudi Zveza slovenskih god smo bili na tekmovanju, smo dosegli lepe rezultate, zdaj smo rekli s tekmovanji malo mir, zdaj pa obletnica na vrsti. Letošnje leto, verjamem, je bilo zaradi te obletnice naporno. Zelo naporno, zastavili smo si visoke projekte, visoke cilje, posneli smo CD z naslovom Naša pot, 13 novih skladb, posneli smo video spot, posneli smo še skladbo Naša pot, ki je deda Klavže napisal sam. Pripravili pa so tudi obširno jubilejno razstavo. Tam vidimo začetke od mojega dedeka inštrumenti, ki jih je sam popravljal delo, njegovi rokopisi, potem je tu obdobje gospoda Konrada Urnauta, gospoda Ota Vačovnika, ki je bil 33 let predsednik, potem pa od leta 95 naprej obdobje za mano. Povejte, tam vidimo uniforma gasilske godbe Vuzenica, se pravi, ime se je spreminjalo. Tako, ne vem točno, kjerega leta je moglo društvo še pod dedeko iti pod eno okrilje enega društva in so šli pod gasilca. Ne? Potem smo nekako mi pa sami začeli razmišljati, da bi ustanovili svoje društvo in smo leta 2009 že s pokojnim Francom Vankmillerjem ustanovili svoje društvo, društvo Vaška godba Vuzenica. In tudi uniforme so se spreminjale skozi desetletja. Tudi uniforme smo takrat dobili nove, se šite še v takratni muri, ki nam jih je potem zrihtil njegov brat, Tomo Vankmiller, ki jih imamo še danes in smo zelo ponosni na njih. Oto Vačovnik se z velikim veseljem spominja 33 let predsedovanja in kar 55 let igranja v vaški godbi Vuzenica. Ja, ko se spomnim na mlada leta nazaj, bil sem star 10 let, ko sem na povabilu takratnega kapelnika Klavžija mi je povabil, da sem se začel učiti. In to je dejansko za mene zdaj zgodovina, so lepe spomini na mladost, lepe spomini na razne igranje, na razne akcije, ampak vedno ni bilo tako lepo, ko se zdaj sliši. Vesel sem pa, da muzika še obstoja naprej, da se nekaj v kraju dogaja. V teh stotih letih so bili tudi zelo turbulentni časi za godbo. Muzika je bila že na koncu, ampak sem jo poskusil spraviti z dobrimi besedami in da muzika še danes obstoja, kar je najbolj glavno. Kako se spominjate Klavžija? Ja, Klavžija je bil človek posebnega značaja. Bil je veseljak, znal se pa tudi razkajfati.
tako da ja, on se ga spomnim, bil sem njegovi delavnice, ker smo tudi nekoč vaje imeli, ko nas je bilo takrat še samo 12, ko sem jaz stopil k muziki. Je zanimivo bilo to, on ko je čevlje popravljal v tolku s kladivom, jaz sem pa tam igral, pa mi je malo v frnažu, tam nisi prav primil. Si za pol tona palil. No, tako so bile vaje in tako se je bilo nadaljevanje vsega. Je bil tudi strok? Ja, je bil tudi. Ampak smo se vedno razumeli. Smo bili, ko je nehal igrati, smo ga pogrešali tudi. A so se ga ob jubileju veliko krat spomnili. Na 10 let godbe pa spominja tudi poseben žig, ki ga je pripravilo filatelistično društvo Drava Muta Vuzenica, ki z razstavo vsako leto obeleži pričetek vuzeniških dni. Mi smo že 80-letnico godbe na žig spravili in na kuvertu. Danes letos je bilo pa zelo enostavno izbor. 100 let godbeništva v Vuzenici, to je velik jubilej. To ni vse posod. In seveda, to je dogodek, ki smo ga z lahkoto izkoristili in z veseljem izkoristili. In želje jubilantov ob prvi stoletnici. Mi imamo predvsem vizijo za naprej, to, da se bomo seveda udeleževali tekmovanj, da bomo še naprej ustrajali pri naših tradicionalnih projektih, se pravi pri božično-novoletnem koncertu in pri pozdrav poletju, pa verjetno bomo še kako gostovanje v tujini, upam, da uspeli dodati. Želimo si, da bi ta stvar šla naprej, tako kot je zdaj. Da bi se še mladi vključevali, se zabavali, se družili, predvsem pa igrali kakšen inštrument. Želimo si, da dočakamo tudi 200 let, da godba dočaka, ne znam, ampak vse tako naprej. Naj se želje uresničijo in bodo še tako aktivni tudi v prihodnje. Svoj visoki jubilej, za katerega jim iskreno čestitamo, pa so obeležili tudi z odličnim koncertom, na katerem so gostili Ota Pesnerja in več kot navdušili poln šotor obiskovalcev. Grmovško dom je, sploh po prenovi, čudovito osrčje kop. Ni pa samo lep, ampak ob nedeljah med 11.30 in 15. uro ponuja tudi odlična kosila, ki so prava pojedina. Samopostrežni bife ponuja celo paleto okusnih jedi, kjer res vsak najde kaj primernega zase. Vabijo tradicionalne jedi, ki že od nekdaj zaznamujejo nedeljsko kosilo, pa odlične morske jedi, vmes pa še veliko drugega okusnega. Za meso in ne mesojedce. Seveda pa ne manjkajo predjedi in dve vrsti juhe, raznolik solatni bife ter sladica. Zakaj bi ob nedeljah kuhali doma, če pa lahko vsako nedeljo med 11.30 in 15. uro odlično jeste na pokriti terasi čudovitega Grmovškovega doma? Lepo povabljeni na okusno nedeljsko kosilo na Kope. Občina Vuzenica je letos zaokrožila 30 let, kar je šla na svoje po razdružitvi z občino Radlje ob Dravi. Za svoj občinski praznik so izbrali 15. avgust. Na predvečer praznika so kulturnem centru na slavnostni seji podelili občinska priznanja, občinske plakete, priznanja župana in nagrado občine. To je prejela Vaška godba Vuzenica, ki letos slavi 100 let delovanja. Slavnostni govornik je bil župan Franjo Golob. Posebni vuzeniški dnevi, kot že rekoč, 30 let in tudi 30 let bi lahko bilo neprekinjenega skupnega praznovanja tako imenovanih vuzeniških dni. Žal zaradi dveh višjih sil, ki sta nekako prekinili tradicijo blagovno znamko Vuzenice kot tako imenovanih vuzeniških dnevo, sta bili COVID-19 in pa seveda lansko leto neurje.
tako da lahko bi skupaj praznovali že 30 let tudi vozeniških dni. In tukaj vedno rad izpostavljam in tudi prepoznavajo občinski sveti. Na slavnostni seji podeljujemo tudi najvišja priznanja občine, ki jih smemo podeliti in vedno znova so tukaj naši prostovoljci, številna društva in pa tisti, ki skozi desetletja skrbijo, da je pestro življenje v naši skupnosti pravzaprav takšno, kot je skozi celotno leto. Seveda imamo tudi okroglo obletnico, ki smo jo letos pričeli z našim praznovanjem. 100. obletnica godbeništva v Uzenici, vaška godba praznuje svojih 100 let, gasilci so praznovali svojih 130 let in številna društva, ki praznujejo desetletnice, 20, 30, 40 in tako naprej. In sam sem zelo ponosen na naša številna prostovoljna društva, ki živijo in ustvarjajo pomembno življenje v naši skupnosti. Za dolgoletno izjemno delo na področju kulture in za doprinos k ugledu občine Vuzenica je nagrado dobila vaška plesalna godba, ki letos slavi 100 let delovanja. V imenu celotne godbe je nagrado prevzela njena predsednica Nadja Kukovič. Štejemo si v neizmerno čast, da nas lokalna skupnost podpira pri naših projektih. Vedno smo veseli velikega števila poslušalcev, ki hodijo na naše koncerte in to nam daje tudi elan za prihodnost. Mi si želimo še več podobnih projektov, kot je bila obletnica, želimo si morda tudi kakšnih gostovanj v tujini, imamo pa že v načrtu, da se novembra letos udeležimo slovenskega tekmovanja v zabavni glasbi v Ormožu. Plaketo občine je prejela Antonija Lorenci za pomembno delo na področju gospodarstva, za pomembne zasluge in dosežke v gostinski dejavnosti ter doprinos k ugledu občine. Tem poklicu sem srečna, pa če bi bila še enkrat mlada, bi bila še enkrat kuharca, gostinka. In ker je zelo lepi poklic, stalno si z ljudmi, moraš biti pa dober do vsakega, ga spoštovati, pol oni tebe to spoštujejo. Plaketo občine je dobila tudi diplomirana medicinska sestra zaposlena v lokalni patronažni službi Dorica Jehart za pomembno delo na področju zdravstva, socialne in humanitarne dejavnosti ter doprinos k ugledu občine Vuzenica. Ja, glede na to, da so me društvo upokojencev predlagali, predvidevam, da se veselijo mojih obiskov. Obiskujem pa starejše, bolne in tudi dojenčke že drugi dan po porodu prihajajo iz porodnišnice, tako da od nič pa do 100 let. Tretjo paketo občine je prejela osnovna šola Vuzenica in sicer za pomembne zasluge in dosežke pri razvoju, ugledu in uveljavljanju občine Vuzenica. Paketo je prevzela ravnateljica osnovne šole Mojca Hrastel Brelih. Sama stavba, bom rekla, občina zelo lepo skrbi za to, tako da bom rekla, da imamo opreme vedno več. No. In koliko učencev obiskuje vaša šola? Število učencev sicer rahlo pada, nekje okrog 270 učencev imamo, imamo pa poleg šole še vrtec, torej smo šola z vrtcem in tudi število otrok v vrtcu nekoliko upada, tako da imamo okrog 100 otrok v vrtcu, kar je skoraj 20 manj kot lani. Podelili so tudi 6 pisnih priznanj. Prijeli so jih Ivan Rupnik, Branko Nabrnik, Max Viher, Milan Andrič, Srečko Ašnik in sadjarsko društvo Bobovec. Občino Vuzenica v prihodnje čaka vrsta izzivov. Predvsem pa želijo čim prej odpraviti škodo, ki jo je povzročila lanska poplava. Slavnostni dogodek so z glasbo popestrili učenci glasbene šole Radlje. Liberški sejem na Travniku, Jarmak, znova vabi, da ga obiščete. Od petka 30. avgusta do ponedeljka 2. septembra se bo na Travniku pri Pliberku zgodil največji sejem s tradicijo dolgo preko 600 let, kar od leta 1393 dalje. Preko 300 razstavljavcev vam bo na skoraj 7 hektarjih površine ponujalo na tisoče različnih izdelkov. Otvoritev z veliko slavnostno povorko v centru Pliberka bo v soboto 31. avgusta ob 12. uri. Nato pa bo z odprtjem pivskega soda sejem tudi uradno odprt. Ob 16. uri pa bodo otvorili 25. razstavo Alpe Jadran, ki povezuje 4 sosednje države,
Avstrijo, Slovenijo, Italijo in Hrvaško. Vse dni pa se bo odvijal tudi pester zabavni program. Obiščite ta največji sejem z najdaljšo tradicijo daleč naokrog, saj je to prostor nakupov, prodaje, druženja in zabave. V Črni na Koroškem je v času Koroškega turističnega tedna na ogled čudovita razstava izdelkov iz čipke, ki so jih ustvarile članice črnjanske sekcije Društva klekljaric Koroške. Letošnja tema je čipka v pravljici, ki so jo za osnovo črnjanske karte. V goste so povabile svoje klekljarske prijateljice iz Boršta pri Trstu, s katerimi prijateljujejo že vrsto let. In skupaj so ustvarile pravo pašo za oči, ki je na ogled še do nedelje do 17. ure. Vsako leto je prvi dogodek na Koroškem turističnem tednu otvoritev klekljarske razstave črnjanske sekcije Društva klekljaric Koroške in tudi letos je bilo tako. Vedno izberejo temo razstave in letos so pogledali malce v preteklost in legende. Ja, vsako leto izberemo kako temo, nekaj iz Črne, nekaj iz zgodovine. Letos smo izbrali čipka v pravljici in sicer na podlagi črnjanskih kart, ki jih je izdelal doktor idejni vodja, mislim, zasnoval jih je doktor Tomaš Simetinger in on je seveda nam dal posredno njegovi mami dal nalogo, da se s tem spoprimemo in smo ustvarili like iz črjanskih bajk. Mislim, da je kar zanimiva zgodba. Najprej o tem opastircu, ki je zgubil ovce in ga je zajela tema in je si zakuril ogen in je tam pol nastalo pogorišče, ker seveda mu je ogen ušel in s tem je pol nastala Črna. Potem v gozdu imamo gorske škrate, ki še vedno strašijo okrog, pa gozdni moži, pa povodni moži, tu je tudi letos na samem vabilu, kralj Matjaž svojo valenčico, razne dobre vile, potem vsi prebivalci v gozdu in pač naša okolica skriva vse te bogate stvari, ki si jih moramo malo domišljati in nastane polena čarovnija, čarobna pravljica. V tem letu črnjanske klekljarice praznujejo 20-letnico svojega delovanja. Ja, letos imamo res en tak krogu jubilej in smo zelo počaščene, da smo zdržali vseh teh 20 let, čeprav se v Črni že klekla več kot 27 let. Seveda začetki so prišle ženske gre iz železnikov, gospa Apohal Marija je prva začetnica in je ta naučila svoje kolegice in so šle pa v šole v Idrijo in pa se je začelo po krajih. Te mentorce so postale naša iba gospa Tončka Strel, za kar se izredno zahvaljujemo, da je nas naučila natančnosti, skrbnosti pri čipki in pa vztrajnosti pri vsem delu. Žal ne more več nas povečevati, je pa res škoda. In ona je nam tudi čipke ušivala v blago in to je bila tudi dodana vrednost. In na črnjanske klekljarice je izjemno ponosna županja občine Črna Romana Lesjak. One so prave mojstrice. Mislim, da so tiste, ki skrbijo za promocijo Črne. Nasploh ne samo v Črni na Koroškem, širom Slovenije, pa tudi v tujini. Lahko rečem samo, da imajo zlate roke, da so prave umetnice in vedno najdejo motiv, ki nam daje upanje. Tokrat so to črnjanske karte, tam so naši liki, sami pozitivni, tako kot mislim, da moramo biti tudi mi črjani. Velik poklon njihovemu delu, ne nazadnje v to vložijo ogromno dela, pa tudi njihovi partnerji in sem jim za to izjemno hvaležna. Umetelno izdelujejo svoje stvari, ne nazadnje imajo tudi priznanje, da so slovenski izdelek, imajo te certifikate in mislim, da je njihovo delo podcenjeno, kar se tiče plačila, ker to, kar one ustvarjajo, je nemogoče plačati z denarjem. Delati srcem je pa tisto, kar ljudi povezuje in one so res takšne ženske, da je jih vredno spoštovati in hkrati podpirati pri njihovem delu.
Vsako leto povabijo v gosti tudi klekljarice iz kakšnega drugega kraja, v Sloveniji ali izven nje, kot je to letos. Ja, letos imamo spet gostje naše iz Boršta pri Trstu, Vezilje, s katerimi prijateljujemo že vrsto let. Že lansko leto smo imeli to v načrtu, da bi seveda prišle k nam, ampak je pol zaradi te poplave sploh razstava odpadla. Tudi mi razstavljamo pri njih, so zavedne Slovenke, tako da je prav zanimivo z njimi prijateljevati. So pa vse že starejše, ampak še vestno delajo. Če pogledate te umetnije, izredno tanko, to je res vsak poklon za njih. In smo vesele, da so pripravljene z nami sodelovati. Tako kot so gospe iz Boršta vesele, da jih povabijo v Črno in jim to zelo veliko pomeni. Predvsem prijateljstvo, ker smo se spoznali že pred precej leti. So prišle enkrat, ko smo imeli tukaj na Vranskem razstavo. Seveda so zelo občutovali naše izdelke in so nas povabile v Črno. Tako da precejkrat pridemo sem v Črno in tudi one pridejo k nam gostovati. Predvsem nam pomeni prijateljstvo, glejte. In tudi, da lahko pokažemo naše izdelke, ampak ne zaradi tega, da bi se pohvalile, to ni važno. Ampak nam je v veselje, če drugi nekaj občutijo pri tem. Kot kaže, čipka očitno plete trdno vez med ljudmi. To je en poseben čar teh razstav, da se povezujemo širom Slovenije. Povezane smo železno kaplo, povezane smo vse posod, se pravi, zdaj gremo v Lendavo razstavljati na stolp Vinarium. Že takoj 30. avgusta imamo dol otvoritev razstave in smo cel mesec potem imamo dol razstavo. Ja, Borš pri Trstu, sodelovali smo v Ankaranu, vse posod v Prebolj, to smo pred lanskem izmenjujemo izkušnje, hkrati tkemo prijateljstva, navezujemo stike z raznimi društvi. Kar se je svoje najlepše plati pokazalo v lanskoletnih poplavah. Vsa ta društva iz cele Slovenije pa so nam lani tudi priskočile na pomoč, bodi si z punkli, bodi si z klekli, bodi si z cvernom, tudi z denarjem. Vse to je nam šlo v medgeneracijskem centru, smo izgubile od prostora do omar, do punklov, vse to je nam uničila poplava in smo izredno vesele, da se je cela Slovenija v bistvu odzvala in nam priskočil na pomoč, tako da smo včasih res bile solzne, ko smo odprle kak paket. V bistvu so ženske to iz svojih punklov kar že s cvernom in to nam dale, tako da so res smo vesele tega. No. Tudi z železne kaple so nam prinesle punkle za vsega, za vsako klekljarico enega in so tudi res nam pomagale. Vse to kaže, da se te nitke ne pretrgajo in držijo dolgo, ter postanejo stalnica v življenju. Kot je stalnica na vsaki razstavi črnjanskih klekljaric pesem Stanka Grla. Ja, naš Stanko je vsestranski pesnik, vedno nam pripravi vsaj eno, če ne dve pesmi za našo otvoritev. In letos na otvoritvi pa je še pomagal njegov kolega, ki te njegove pesmi v glasbi. To je Blaž Pavlinc iz Leš. Vse ženske že želijo teh Stankovih pesmi, ki ti včasih res potočiš kako solzico, ko jih bereš. Res smo vesele, da ga imamo. No. Letošnja je ominevanje, sem prebrala. Čipka pa vendarle ostane in je večna. Čipka je pa večna, ja. In te nitke in ti vozli predstavljajo v bistvu tista naša druženja. Tudi na naših srečanjih, v bistvu, ko klekljamo, ne, in to nas vse skupaj povezuje. In želje ob jubileju? Ja, jaz želim, da bi bile še naprej tako povezane, da bi nam služile oči, da bi lahko še naprej ustvarjale, pa da bi imele dosti obiska, dosti občudovalcev, ker v bistvu to nam pa poplača tisti trud, za katerega v bistvu delaš celo leto, a ne, da pa to pokažeš na vseh razstavah. To je v glavnem, no, da bi bile zdrave, ker lansko leto smo
zgubila eno našo klekljarco in to je nas res hudo prizadevo. Letos imamo tam tudi njen kotiček, da se malo spomnimo, ker boja je izredno aktivna, veliko je naredila in jo pogrešamo. Pa jaz si želim res, da bi bile zdrave, da bomo lahko ustvarjale, pa da bi dobile še kako mlajšo zravno, ne? Ker tudi mi se staramo in bi res rabile nove članice, ker zdaj imamo pa res toliko projektov, kratka, zdravja nam želimo, ne? Pa, da bi uspešno klekljale še naprej. To jim želimo tudi mi in iskrene čestitke za razstavo in jubilej. V kozmetičnem salonu Vita na Legno pri Slovengradcu sledijo najnovejšim trendom in modernizaciji. Tako svojo novo opremo izvajajo najsodobnejšo mezočip tehnologijo, ki omogoča hitrejši vnos serumov direktno v membrane celic podkožja in s tem stimulacijo lastnega kolagena. Koža je že takoj vidno bolj napeta in brez globokih gub, mladostna in sveža z dolgotrajnimi učinki. Z največkrat nagrajeno in patentirano boomlet terapijo vračajo energijo vašim celicam in s tem omogočajo naravni lifting obraza, vratu in dekolteja. Prav tako odlično učinkuje pri občutljivi koži, aknah ter dermatitisu in kot pomoč pri različnih revmatičnih ter bolečinskih stanjih. Nadležne dlake pa vam varno in brez bolečin odstranijo z najnovejšo hibridno lasersko tehnologijo. S pomočjo kar 3 laserskih valovnih dolžin prodrejo do rastnih mešičkov in s tem učinkovito ter dolgotrajno uničijo zarodno celico dlake. Več kot dovolj vzrokov, da obiščete kozmetični salon Vita na Legnu pri Slovengradcu. Desetega avgusta obeležujemo rojstvo velikega Korošca, pisatelja in politika, predvsem pa človeka, ki je v koroški kulturni krajini pustil neizbrisen pečat. Lovra Kuharja, Prežihovega Voranca. Je osebnost, na katero smo še danes zelo ponosni. Pomen njegovega pisanja, razmišljanja in delovanja pa postaja vedno bolj aktualen. In v počastitev njegovega rojstnega dne Koroški pokrajinski muzej že 22 let zapored organizira tradicionalno srečanje pri Prežihovi bajti. Verjetno ni Slovenca in zagotovo ni Korošca, ki še ne bi slišal za Prežihovega Voranca. Mnoge generacije so odraščale v pripovedkah iz zbirke Solzice, njegova dela pa so živo orisovala težko življenje kmečkega prebivalstva na Koroškem. Prešihov subtilni občutek za socialno pravičnost in njegov nezlomljivi duh ga je postavil med velikane osebnosti slovenske zgodovine. Koroški pokrajinski muzej v počastitev dneva rojstva Prežihovega Voranca že 22 let organizira tradicionalno srečanje pri Prežihovi bajti, ki vsako leto privabi kar nekaj ljudi. Tradicionalna srečanja pri Prežihovi bajti imajo seveda svoje mesto tukaj pri bajti, zato ima tudi tak naslov in seveda to je naša primarna lokacija, zato smo izredno veseli, da lahko letošnje 22. srečanje organiziramo tukaj. Lani so seveda nas presenetile te poplave, ki so prinesle številne nevšečnosti, zato smo se v prvi vrsti seveda mogli posvetiti ljudem, reševanju infrastrukture in smo to srečanje lani premaknili na jesen, ga seveda tudi potem izpeljali v večnamenski dvorani v Kotljah, kar pa ni tista lokacija, kjer bi si mi želeli, kajti tukaj so ljudje sproščeni, je čisto neko drugo vzdušje, kot pa v neki uradni dvorani. Letošnjo leto seveda posvečamo 20. letom 20. stoletja in to je tudi eno pomembno obdobje, ki ga je Voranc preživel med svojimi ljudmi, tako med svojimi sosedi, bomo rekli, kmeti, kot tudi delavci v stari železarni. Tako da so to teme, ki se prepletajo, ki jih je to burno dogajanje sociale, politike, ki ga je Voranc opazoval od blizu in ga zato lahko tudi tako dobro opisal v svojih delih. Prežihova bajta za Koroški pokrajinski muzej predstavlja pomembno destinacijo, saj poleg predstavitve življenja in dela Prežihovega Voranca predstavlja tudi plejado dodatnih vsebin, ki so tako ali drugače povezane s kmečkim okoljem, ki je močno zaznamovalo Prežihovo literarno ustvarjanje.
Koroški pokrajinski muzej je seveda varuh Prežihove bajte in Prežihove zapuščine in zato se zelo trudimo, da hišo ohranjamo, nadgrajujemo vsebine, da so zanimive za širšo okolico, da so zanimive za različne generacije in z tega vidika seveda potem tudi dobivamo nek feedback, torej obisk, ki, kot ste omenili, prihaja iz cele Slovenije in Prežihova bajta je še vedno ena izmed najbolj obiskanih točk Koroškega pokrajinskega muzeja. Tradicionalno srečanje pri Prežihovi bajti pa vsako leto postreže z osrednjo temo, ki tako ali drugače zaobjema čas in kraj ustvarjanja Lovra Kuharja. Letošnja tema so bila burna 20. leta na območju Guštanja, slavnostni govornik pa je bil zgodovinar in arhivar dr. Vinko Skitek, ki je v zgodovinski kontekst 20. let prejšnjega stoletja v Guštanju umestil tudi Prežiha, ki se po prvi svetovni vojni vrne nazaj na Koroško. Prežihov Oranc je ob svoji vrnitvi na Koroško, torej po koncu prve svetovne vojne, se ni vključil v boje za severno mejo, ampak se je nekako temu uprl, bi lahko rekli, zaradi vseh grozot, ki jih je doživel v času prve svetovne vojne, še posebej na Soškem bojišču. Hkrati je vojno kot neko sredstvo pričel odklanjati. Po drugi strani pa je zavestno politično agitiral med takratnim delavstvom, naj zahteva svoje pravice, naj se bori za svoj obstanek, hkrati pa tudi v narodnostnem oziru se je zauzemal za priključitev soda takratne plebiscitne cone A k kraljevini Srbov, Hrvatov in Slovencev, ter posledično tudi grajal kupovanje plebiscitnih glasov se strani takratnih avstrijskih oblasti, pri tem, ko so v tem primeru so ljudje recimo za par kil kruha ali pa par kil sladkorja dobesedno prodali svoje glasove. Grajo je tudi takratne politične stranke, predvsem slovenske, zaradi neodločnosti, kot vemo je predvsem ta neodločnost deželne vlade v Ljubljani pomaga, da je se koroško vprašanje reševalo s pomočjo plebiscita. V življenju Prežihovega Voranca pa je pomembno vlogo in vpliv na razvoj ideje in ideala nosil tudi njegov brat Alojz Kuhar. Kakšen je bil ta odnos? Drži, Voranc se je, bi rekel, v tudi svoji politični agendi, če rečem, zavzemo za malega človeka, torej za reveža, malega kmeta, delavca, tistega, ki nekako ni imel svojega kosa zemlje, na katerem bi lahko preživel. In to svojo agendo je zagovarjal vse skozi od začetka 20-ih let, torej od vstopa v komunistično stranko pa vse do svoje smrti leta 1950. Z njegovim bratom Alojzem je imel seveda v začetku dokaj težaven odnos. Razumeti moramo, da je bil Voranc v začetku 20-ih let, torej mlad, na začetku neke svoje politične kariere, ves prevzet od idej marksizma, ki je seveda bil v tistem času v sponu, takrat je nastajala neka nova država na vzhodu, torej Sovjetska zveza, od tam praktično nihče ni imel nekih realnih informacij o dogajanju v tej državi, ampak so vsi lahko črpali samo zgolj iz časopisov. In to je ena od posledic tega, je tudi to, da so potem pač zagovarjali podobno ureditev, ki naj bi bila tam v tej državi v Sovjetski zvezi. Seveda imamo pa potem Prežihovega brata Alojza Kuharja, ki pa je se v tistem času že precej upiral na tujino, na vesti iz Zahodne Evrope, tudi iz Amerike, kjer pa so seveda gledali na ta pojav komunizma čisto drugače. Torej to tudi Voranc ugotavlja, ni se hotel zapletati z bratom v neke politične razprave, ker je vedel, da ne bi imel smisla. Tudi ko ga je v 20-ih letih, ko je bil Alojz Kaplan v Črni, obiskal, nista glede politike prišla prav daleč. Verjamem pa, da se je Voranc potem skozi 30-ta leta in predvsem skozi drugo svetovno vojno uspel nekoliko zbližati z bratom, pa čeprav se nista pol fizično nikoli več videla, ampak vse v tem družinskem, tem čustvenem odnosu do njega je med njima se bi lahko rekel let otop stalil. Kajti Voranc je sam na to
že med drugo svetovno vojno, še bolj pa po njej, bil s strani stranke, kjer je po svetu praktično celo življenje potisnjen na rob. In samo, bom rekel, ena sreča je, da je bil takrat zelo znan pisatelj že v Sloveniji, v Jugoslaviji, da ga niso doletele kakšne hujše reči. Ob zahajajočem soncu smo lahko slišali kar nekaj zanimivih podrobnosti iz časa po prvi svetovni vojni na tleh guštanja, znotraj tega zgodovinskega sprehoda pa so drobci ozadje življenja Prežihega Voranca le tega še močneje koreninili kot veliko osebnost Koroške. Za prijetno sprostitev in glasbeni vložek pa je poskrbela skupina Hedera Vento, ki je v letošnjem letu prejela Prežihovo plaketo za kvalitetno kulturno delovanje v občini Ravne na Koroškem. V Vuzenici so v okviru letošnjih Vuzeniških dni svečano obeležili 20. obletnico Zveze društev Invalid. Združuje društva iz cele Slovenije in nudi vsestransko podporo invalidom in si prizadeva za enake možnosti in boljšo kakovost življenja za vse svoje članice in člane. Vuzeniško društvo Invalid, ki ga že 18 let vodi Antonija Miško, je odlično izpeljalo organizacijo slovesnosti, na kateri so kulturni program sooblikovala društva, vključena Zvezo Invalid. Ob tem so pogledali na dosedanjo prehojeno pot, ki jim daje osnovo za optimizem prihodnosti. Svoj jubilej bodo poleg te osrednje prireditve obeležili še z drugimi različnimi aktivnostmi in dogodki širom po Sloveniji. V okviru letošnjih že 28. Vuzeniških dni so svečano obeležili 20-letnico Zveze društev Invalid, katerega član je tudi Vuzeniško društvo Invalid, ki je odlično izpeljalo organizacijo te slovesnosti. Že 18 let ga uspešno vodi Antonija Miško, ki je že 6 let tudi podpredsednica Zveze. Pred 20 leti je gospod Strašek nekje kot ustanovitelj nas poiskal in smo se pač dogovorili na skupščini, da na ustanovni skupščini, da se pač združimo v zvezo, ustanovimo novo zvezo in potem nadaljujemo pot invalidskih organizacij. So bili problemi od začetka, ampak vse smo prebrodili. Da je bilo na začetku res zelo težko, je v slavnostnem nagovoru spomnil tudi predsednik Zveze društev Invalid Silvester Skok. Začeli smo iz nule. To se pravi, brez tega, da bi imeli kakokoli možnost pridobiti sredstva iz fundacije za financiranje invalidskih in humanitarnih organizacij. In nekako smo morali pač prve dve leta vsa društva, ki so bila povezana v zvezo, sredstva najti drugod, oziroma so programe pač v večini plačevali uporabniki sami. In zdaj pa je že drugače. No, to je trajalo od 2004, ko smo bili ustanovljeni, do 2006, ko smo od FIHOTA pač pridobili tudi prva sredstva. V Zvezo društev Invalid je vključenih 7 društev z okrog 1800 člani iz cele Slovenije, kot vemo, tudi z Koroške. Iz Koroške je še Podvelka Brezno, potem mi. In kako se je za Koroško izkazalo to združenje? Ja, tukaj se kar dobro prijelo, tudi Podvelka Brezno dobro sodeluje in se dobro počutijo v tej zvezi, mi pa vsekakor. Kako pa bi ocenili prvih 20 let? Bila so pravzaprav turbulentna. Tiste prve dve lete je bilo hudo, dočim ostala leta, vse do tiste prve krize, recesije, pa je bilo, lahko rečem, zelo dobro. In zelo dobro z Vuzeniškim društvom Invalid sodeluje tudi tamkajšnja občina, sta izpostavila tako Antonija Miško kot tudi župan Franjo Golob. Kako pa poskrbijo za invalide? Prvo, kar je potrebno poskrbeti tudi za gibalno ovirane, da imajo primerne prostore. Enako kot velja za vsa ostala društva, se občina trudi, da bi tudi društvo Invalid dobilo stalne prostore. Zdaj smo jih, moram reči, selili na eno lokacijo, ker je nekdaj domovala občina Vuzenica. V naslednjem letu pa že pričakujemo, da bodo dobili tiste stalne prostore, kot so jih dobili številna društva pri nas, med njimi tudi zadnji dve leti Vaška godba, ki je včeraj praznovala svojo 100. obletnico. Torej,
Društvo Invalid ima posebno mesto, tudi vsaka investicija, ki se v naši občini zgodi, sodelujemo z Društvom Invalidom in želimo pravzaprav omogočiti vsem tistim, ki so gibalno ovirani, da imajo dostop do vseh objektov, vseh prostorov, tudi pločnikov, tudi cest, tako da moram reči, da imajo posebno mesto in se občinski svet in župan občinska uprava trudimo za to, da bi čim bolj uresničili njihovo drugačnost, ki pa ni po krivdi samega sebe, ampak to te zaznamuje življenje. Tako da danes 20. obletnica Zveze Društvo invalidom, vidimo, da imamo to čas, da lahko gostimo ob njihovi 20. obletnici za čas našega praznovanja občinskega praznika, tudi to priredite v Uzenico. Izredno sem vesel in seveda čestitam za organizacijo, predvsem pa želim še uspešno delo naprej. Delajo pa veliko, saj so zelo aktivni. Ja, moram reči, glede na to, jaz se vedno pošalim ob zborih članov ali na kakšni drugi prireditvi, številne prireditve, ki organizirajo, kaj bi bilo, če ne bi bili invalidi. Vemo, da tudi olimpijski športi imajo discipline, svoje discipline, naši društvo invalid pa so posebej uspešni v športnih panogah. Zato je tudi potrebna infrastruktura, ki je občina zagotovila, da lahko nemoteno delujejo, trenirajo, predvsem kar se tiče pikada, kegljanja na vrvici, predvsem pa so aktivni pri svojem ustvarjanju. Torej delavnice, ki imajo v teh društvenih prostorih, v katerih delujejo, so zelo uspešni in danes vidimo zelo bogato razstavo teh del, ki jih naredijo njihove pridne roke. Res smo lahko videli številne čudovite izdelke, ki so jih seboj prinesla društva in so plod dela mnogih pridnih rok članic in članov Zveze društev invalid. Sicer pa imajo v zvezi številne zanimive in koristne programe. Imamo programe, ki so na lokalni ravni in programe na državni ravni. Na lokalni ravni je nekje za samo društvo, se pravi od športa do kulture, do izletov in tako naprej. Kar se pa tiče na državni ravni, pa imamo zdravilišča, potem imamo športne igre, zveze in taka kulturna srečanja. In danes je tudi tole kulturno srečanje teh invalidskih društev povezano oziroma združeno za tole 20. obletnico. In kaj si želijo ob tem jubileju? Najprej si želim, da bi ostali vsi zdravi, vitalni, nasmejani, dobre volje, da bomo se lahko še družili o podobnih in takih prireditvah. Jaz osebno si želim, da bi zveza delovala, pa tudi vsa društva povezana v zvezo, naprej še vsaj v enaki kondiciji kot do zdaj. Seveda, ni vse odvisno od nas. Največ je odvisno pač od našega glavnega sofinancera, to je Fundacija za financiranje invalidskih in humanitarnih organizacij, in pa seveda tudi, koliko dajo posluha tudi temu lokalne skupnosti. Kot vidimo, v občini Vuzenica invalidom prisluhnejo, ter jim poskušajo olajšati življenje in želimo jim, da bo tako tudi v prihodnje in da bo Zveza društev invalid uspešno delovala še naprej. In seveda, čestitke ob jubileju. Prodajalna Ibus vabi na Legnu in v Pamečah. Izjemna ponudba barv in lakov je naredila Ibus prepoznaven v širšem prostoru. Danes pa vam v prodajalnah Ibus nudijo vse za prenovo vašega doma, hiše ali stanovanja na enem mestu. Novogradnja ali obnova, sistemi za suho gradnjo, mavčni in OSB plošče ter Isover in Knauf izolacije so prava izbira. Pri njih najdete tudi vse za vodovod, kanalizacijo, ogrevanje, vijake za les, kovino in beton ter elektromaterial. Navdušeni boste nad pestro ponudbo talnih oblog, laminatov, parketa in izjemno trpežnih vinilnih podov. Med množico različnih barv in vzorcev je kar težko izbrati. Prav fascinira pa njihova ponudba kopalniške opreme, kjer, kaj primernega zase, najdete za vsak okus in debelino denarnice. Razstavljene kopalnice so prava paša za oči, izjemen asortima pa zadovolji še tako zahtevnega kupca.
Seveda imajo tudi bogato založen vrtni program. Tam najdemo tudi potrebno orodje. Ko pa končamo z nakupom, pa se po novem lahko okrepčamo v Ibus baru. Skratka, Ibus v Pamečah in na Legnu je pravi naslov, če si želimo narediti ali obnoviti dom. Medtem ko je K24 Ultra Trail odlično utirjena prireditev v Črni na Koroškem in tja privrabi mnoge športnike in vse tiste, ki želijo preizkusiti meje nadčloveškega na zelo zahtevnih progah Koroškega Pohorja, pa niti v dolini ne počivajo. Tako so letos organizirali prvi Košta Trail, ki je obiskovalce popeljal po raziskovanju črnjanske kulinarike in prekrasnega okolja. Čeprav je K24 Ultra Trail eden najpomembnejših in nedvomno najbolje obiskan športni dogodek na Koroškem, pa dodatnih aktivnosti ne manjka. Organizatori se namreč zavedajo, da poleg samih tekmovalcev, ki preizkušajo meje lastnih sposobnosti, v Črno pride veliko število njihovih podpornikov, ki pa si želijo izkusiti v polni meri kraj, v katerega so prišli. In tako se je porodila ideja za Košta Trail, ki so ga letos pripravili prvič. To je novost, tako da smo kar veseli, da se je letos že toliko ljudi odločilo, da gre na ta Košta Trail. To je 5 postaj in sicer začnemo tukaj na tržnici, nadaljujemo v Brunarci, potem pri Pravhartu, tam, ko je včasih bila gostilna, pa na kmetiji Cvelbar, pa zaključimo v naravnem parku Bistra. Črjanska Košta je tiste stare značilnosti imajo jedi danes, tako da Slavica Simetinger pa njen sin, dr. Tomaž Simetinger, je v bistvu avtor te črjanske košte. Recepte smo izdali in vsekakor želimo propagirati pravo črjansko pa tudi koroško košto. Pa rekli smo, če se je olimpijada v Parizu zaključuje, se začne tukaj v Črni na Koroškem in tu bomo pa vsi ta teden osvajali medalje, se družili, med sebojno sodelovali in verjamem, da bomo v koncu tedna lahko rekli, da smo preživeli krasen vikend, ta pa še naslednjega pa tudi vmes. Kako pa so zadovoljni z obiskom? Črnjani so namreč resnično kleni ljudje, zahvaljujoč tudi hrani. Na Ultra Trailu K24 je skoraj 900 tekačev, tukaj smo tudi zadovoljni z obiskom. Smo črjani res taki trdoživi, ne nazadnje nas je v preteklosti zaznamovalo rudarjanje, to se čuti, pa ne nazadnje tudi ta vpetost med te planine, te hribe, nas dela predvsem močne, pa hkrati, da se lahko zanesemo edino nase. Kakšen pa je koncept Košta Traila? Tak smo si zastavili en tak koncept, da bi naj bila tak ena topla predjed, pa hladna predjed, glavna jed, pa tak en konc ene sladice, na koncu pa prava sladica. Kaj vse smo pa lahko že pokusili? V Črni smo začeli s topli predjedi, to smo naredili repiča v povojčko v župo. Povojček je ena taka začimba, ko je tudi značilna, da se daš to prinamo še to repiča v župo. Za aperitiv, za gorivo je bila medica, pa šnops, pa strdena voda. Tako da druga točka je bila gor na smučiščo. Tam smo pripravili po starem receptu velikonočni hren, pa klobase zravno. Tez velikonočni hren se je pač jedo za veliko noč, tam net je kruh, jajce, hren, olje, esih. Včasih se še da pogača, če je kaj ostalo, če ne pač sam kruh. Zdaj imamo pa tukaj glavno jed. Tolste grumpe po domači. Ja, zdaj imamo pa tolste grumpe, to je pa glavna jed. Tolste grumpe so pa tak, so se včasih delali take koščki bek od mesa, ko so meso pucali pa tak in so jih pač gospodine spekle neter v rangli, mešale tak dolgo, da so se spekli tisti svinski konci. Zdaj jih delamo malo na drugačen način, ko ni zmerno tistih kulin, da kupimo, dobimo pauhflajš, da se iz pauhflajža naredi. Speče se pa isto, ko pa so včasih gospodinje pekle. Zravno še tih tolstih grumpo pa najbolj paše olja, repica z bučnim oljem. Glede na odlično udeležbo, fantastično organizacijo in na vse okusno hrano smo lahko prepričani, da bo tudi Košta Trail prerasel tradicionalni dogodek, ki se ga bomo vsako leto veselili.
Pa bodo pripravljeno kulinarično ponudbo obdržali ali pa bodo vsako leto predstavili nove recepte in jedi? Ne, to bomo nekaj bomo mogoče obdržali, to se bomo že sproti dogovarjali, kaj bomo še predstavili, ker nekaj jedi je res takih, da recimo zdaj sodobnem ljudem niso najbolj blizu ali in smo se zato odločili, da bomo tak približno tako, kar je bolj tak jedljivo, ali ko recimo ena čuješpljna župa, tam je sladka župa, s čuješpljno ven pa mleka, manj je fejst dara, ali to je, ampak mogoče je nekdo niti koštu ne bi. Bomo pa šli, da se ne bomo tak ponavljali, mogoče bo kaka reč, morda bo kaka reč, ne vem še, ker to se še pač mermo dogovoriti, ampak mislim, da bo različno. Od točke do točke pa se nam vedno znova pojavljajo nasmejani obrazi domačink, ki z ljubeznijo in srcem postrežejo hrano, določeno za tisto točko. Čeprav je hrana resnično božanska, izkušnja odlična, a češnico na torti pa doda tisti občutek, da tudi organizatorji Košta Traila v tem poslanstvu uživajo. Ja, saj, moraš uživati človek, če ne tak ne moraš devati, ali, ker je kar naporno men reči, je pa res, da smo zdaj pač trenutno še kar malo bolj mala skupina tista, ko smo pač kuhale, pa še od tistih ni vseh, ko je še malo dopustu mesal. Tako da, ja, uživamo, pa jaz mislim, da bomo jih še kar nekaj zron privabili, pa bomo kuhali. Čeprav zveni ime prireditve Košta Trail prav naporno in težavno, pa je vse prej kot to. Ne manjka namreč dobrega vzdušja, smeha, odlične hrane in pijače. Predvsem pa je prisoten tudi izobraževalni aspekt, saj gospa Slavica na vsaki točki ubrano predstavi postreženo hrano in njeno zakoreninjenost v lokalno okolje. Tako da je ob Košta Trailu vsega, gibanja, hrane in izobraževanja. Paket za prste obliznit. Občina Vuzenica praznuje svoj občinski praznik 15. avgusta, ko je tudi eden izmed največjih krščanskih praznikov. Praznik Marijinega vnebovzetja z domačimi imeni Veliki Šmaren ali Velika Gospojnica. Praznik obeležijo z mašo pri cerkvici Device Marije na Kamnu v idiličnem okolju med drevjem, ki ga je po preteklih ujmah sicer manj, kot ga je bilo nekoč, a senca za obiskovalce je še vedno na voljo. Maše se vsako leto udeleži veliko ljudi, ki jih poleg župnika na koncu nagovori tudi župan Franjo Golob. Marija skoči v blanje, bodi ti srečno zna. Tako so v četrtek 15. avgusta zvenele Marijine pesmi v cerkvah ali pred njimi po celi Sloveniji. Tudi pred nekoč romarsko cerkvico Device Marije na Kamnu v občini Vuzenica je bilo tako, saj je že tradicija, da se tam zberejo verniki ob prazniku Marijinega vnebovzetja ali Velikem Šmarnu ali, kot rečemo na Koroškem, Veliki Gospojnici. Ta praznik nam prinaša najprej veselje do življenja. Marija je bila vzeta z dušo in telesom v nebesa, se pravi tista, ki je v slavi, večni slavi pri Bogu, je z njim, v odnosu z njim. In to je eno lepo sporočilo, vsi, ki smo z Bogom, smo lahko polni življenja in veselja. Pridružena Jezusu, ki je že poveličen, ni pustil, da bi njegova mama trohnela kot drugi ljudje, ker je bila vsa čista, brez greha od začetka do konca. In tega se veselimo in da je pokazal, kaj nas vse čaka. A ne? To nam je namenjeno v življenju. Po smrti večno veselje. Vsem dobro je, da gojimo to prijateljstvo že prej, a ne? Z Bogom pa z Marijo. Cerkvica Device Marije na Kamnu se nahaja v idiličnem okolju in je kot cerkev prvič omenjena že leta 1483. Tukaj so nekoč ogromno romali ljudje z ogromno dolgo procesijo. Danes pa vseeno tudi lepo imamo tukaj slovesnost v tej lepi čudoviti naravni katedrali pri Device Marije na Kamnu. Že sedaj smo imeli prvo jutranjo sveto mašo po 9, zdaj pa bo glavna slovesna sveta maša, kjer bo polno tukaj po tem terenu. Ljudje pridejo od blizu in daleč, tako da res z velikim veseljem obhajamo ta praznik.
in pri tem se jim vedno pridruži in zbrane nagovori tudi župan občine Vuzenica Franjo Golob. Saj je ta maša nekaj posebnega, kajti občina Vuzenica si je za svoj praznik izbrala prav 15. avgust. Absolutno. Torej, veliki šmarn ali največji praznik Marije in pa praznik občine, pa ne vsakoletni praznik, kajti 30 let so za nami uspešnega samostojnega dela v eni skupnosti. Marsikdaj so pomembne materialne dobrine. Pri takšnih srečanjih na romarskih središčih, kot je Devica Marija na Kamnu, pa je pomembno predvsem človeški vidik vrednote povezovanja in tukaj vidimo, da se vedno znova zgrne število romarjev, ki pride in skupaj praznujemo Marijin in občinski praznik. In skupnost ter sodelovanje je župan izpostavil tudi v nagovoru z branim. Gradili bomo še naprej mostove, ki bodo povezovali. Želim pa si, da ostanemo ljudje. Da ostane slovenska beseda, da smo ponosni kristijani in da to tudi večkrat povdarimo in priznamo. Samostojna občina Vuzenica letos slavi 30 uspešnih let. Je bila trnava pot marsikdaj, ampak ocena pod črto je, da smo takrat, ko so se ljudje odločali v samostojni lokalni skupnosti, imeli prav. Torej, razvoj je šel v pravo smer. Dostopnost do lokalne politike je veliko boljša, kot je bila nekdaj, kot je bila tu samo krajevna skupnost. Enako velja tudi se zdaj za celotno državo, kaj se centralizem, torej vse tisto, kar se dogaja v velikih mestih, opažamo oddalec samo tisti, ki smo manjši. Ni prav, torej treba je tudi enakomerno se razvijati. Mi smo skozi kar tri finančne perspektive tudi uspeli počrpati sredstva, ki so bile na razpolago in tudi v prihodnje, torej v novi finančni perspektivi, ki se je začela z letom 2021, pričakujemo kar precej. Občina Vuzenica je pripravljena s projekti z vsemi gradbeni dovoljenji, torej še samo čakamo na zeleno luč in verjamemo, da bomo tudi v Vuzenici postorili vse tisto, kar imajo velika mesta. Danes pa je en lep prazničen dan. Hvala tudi vam in iskrene čestitke vsem občankam in občanom ob občinskem in Marijinem prazniku. In tako kot občinski, tudi Marijin praznik ljudem veliko pomeni, so nam zaupali. Zelo veliko za našo družino in za vse nuke, otroke. Globok praznik. A vedno praznujete ta praznik? Vedno, redno. A ste kot otrok tudi že? Že kot otrok. Od rojstva naprej, tako so me starši vzgojili in v tej veri sem tudi ostal. In v tej veri živim naprej. In tudi prenašam to vero na mlajše. Poglejte, ne samo, da je to verski praznik, ki se ga kristjani nekako, ki ga lepo obeležujemo na takšen način, ampak tudi to, da smo vendar le povezani v tem dnevu, tako kot za Božič, tudi za takšne poletne praznike in seveda lokacija takšna, da je pač moramo biti tukaj. Jo, lep praznik, ja, ne. V navadi je tako, da gremo vsem k maši, ali. A veš, kakšen praznik je danes? Jo, Marijino Vnebovzetje. Koliko pa se vam zdi, da ljudem še pomenijo ti cerkveni prazniki? Ja, bolj bomo v stiski, več jim bo pomenili. Ne? Tak da. Meni osebno veliko. In tudi otroke vzgajam in vnuka v tem duhu. O ja, zadnje čase nam Slovencem še kar pomeni ta praznik. Veliko večku pa prej, ko smo bili združeni, ampak zdaj, ko smo pa samostojna Slovenija, je ta praznik čisto v drugi luči, kot je bil poprej. Kaj pa v teh stiskah, pa teh težkih časih? Kdo veruje v Marijo, ta se bo vedno v vsakem težkem slučaju vedno zatekel k nej s svojimi prošnjami. Lansko leto je bil težak dogodek prav pri tej cirkvici, saj je vetrolom podrl skoraj vsa drevesa okrog nje. A kot da jo je nekdo varoval pred nesrečo, je nobeno drevo ni niti malo poškodovalo. To je pa res. Nekdo nas je obvaroval lanskega julija, ko je podrlo. Torej, pred 4. avgustom je bil že en močen naravni pojav, ki je uničil pravzaprav skoraj celoten ta cerkveni sveti prostor, plašč Marije Device. Zasejale so se nove lipe, ampak še enkrat, te lipe bodo rasle. Ko bodo rasli tudi človeški odnosi, potem verjamete, da bomo sam in tudi vsi ostali zelo, zelo ponosni in srečni. In čez nekaj let bodo te lipe dajale hladno senco novim generacijam, ki bodo ob cerkvici Device Marije na Kamnu praznovali dva praznika, Marijino Vnebovzetje in praznik občine Vuzenica.
Če imate kronične bolečine, bolečine po poškodbah ali se želite pod vodstvom strokovnjaka kineziologije Nejca Camleka samo dobro razgibati in si nabrati kondicijo, obiščite kineziološki center na Cankarjevi ulici 2 v Slovengradcu. S pomočjo tamkajšnje vadbe boste pospešili okrevanje po morebitni poškodbi, znižali nivo kronične bolečine in tudi upočasnili izgubo kostno-mišične mase, kar po 50. letu starosti pomeni manj poškodb in bolečin ter višjo kvaliteto življenja. Poleg vadbe za preprečevanje in obvladovanje bolečin v Slovengraškem kineziološkem centru Nejca Camleka nudijo tudi splošno vadbo in vadbo za moč, posebej prilagojeno za športnike. Termini skupinskih vaj so od ponedeljka do petka ob 19. uri, lahko pa se dogovorite tudi za individualne ure. Že po tradiciji je najbolj množičen dogodek vsakoletnega koroškega turističnega tedna Kramarski sejem, ki je 15. avgusta. Na njem se je tudi letos strlo tako ponudnikov kot obiskovalcev. Center Črne je komaj prehoden, na sejmu pa najdemo vse, kar potrebujemo in tudi kaj, kar si samo želimo. Je prava paša za oči in za barantanje, kajti tukaj je mogoče še dooglihati, kot rečemo korošci. Vedno pa postavijo tudi veseli oder, kjer se odvija glasbeni program, ki še popestri že tako živahen sejmarski dan v Črni. Središče Črne na Koroškem je bilo v četrtek 15. avgusta kot vsako leto polno ponudnikov razno raznih izdelkov in obiskovalcev, saj se je tam odvijal tradicionalni kramarski sejem. Zelo so bili veseli, da je po lanskoletnih poplavah sedaj znova zaživelo vsakoletno tradicionalno črnjansko dogajanje v mesecu avgustu, kjer je najbolj množičen dogodek prav sejem. Ja, res smo veseli, da smo lahko letos izpeljali to prireditev, ki je najnazadnje, kar največja, mislim, da na Koroškem ta jarmak že 68 let in kot vidite, imamo tu ogromno obiskovalcev, verjetno jih potem, ko bo sonce malo zašlo, pride še bistveno več, ampak vseeno smo veseli, štantov je do Rudarjevega, skoraj do Mušenika, tukaj do Lampreč in ponudba vseh sort stvari, od umetne te obrti, do krame, kar je tudi potrebno, saj vedno rečejo tak, da jarmak moraš kupiti, pol pa veselo živiš celo leto do naslednjega jarmaka. Res je ta jarmak vaš osrednji dan pravzaprav turističnega tedna? Ja, to je v bistvu najnazadnje pač tudi praznik, zato je to pomembno, da je ta sejem prav na ta dan, ker tudi na tak način lahko zagotovimo čim več obiskovalcev, kar je pomembno tukaj za naše domače gostince, pa seveda za kramarje oziroma vse tiste, ki pridajo karkoli prodajati, ker kakorkoli že vidim, da vsakemu nekaj paše, da kupi in vesela sem tudi za njih, za prodajalce, pa tudi za kupce. Tudi vi imate nekaj v rokah? Ja, to so mi pa podarili, te lesene izdelke, kar tak krasni izdelek, tako da sem vesela, da jim prodaja gre od rok in da bodo vsi zadovoljni zvečer učli iz Črne. Vsekakor si pa želim, da pridejo tudi jutri, pa za ta vikend ponovno sem v Črno in da poskrbimo za to, da bo v Črni živ žal, pa da bomo se hkrati razbremenili skrbi, poveselili, pa nekako z optimizmom zrli v prihodnost. In ravno psihološki vidik dogajanj je za ljudi prizadete v poplavah zelo pomemben. Ja, jaz mislim, da so pač tisti, ko še karkoli skrbi, dejansko v stiski in če je nek tak dan, da lahko grejo sem, kaj popijajo, podjedo, da jih to tudi razbremeni, misli se usmerijo popolnoma drugam, in to je neka psihoterapija, ki je mogoče dosti boljša kot vsaka tableta. Res je. In za domačine je ta sejem že skoraj 70 leti nekaj samo po sebi umevnega v domačem kraju. Ja, jarmak je tako vsako leto. No. Sice ta taka tradicija je, no, ko se mi zdi, da mora biti. No. Če brez tega lani ga ni bolj, recimo, je kaj nekaj manjkal. No. Vi pa ste sploh odraščali s tem. Ja, itak, ja, smo kot mali, smo že, ne vem, si se najbolj veselil tega v turističnem tednu, da še odol pa
znam, kako pištolu kupljiva, kaj grača, pa kaj tega. E pa zdaj, ko ste zrasli, kupujete? Zdaj pa bolj se mi zdi, da ne vem, kako usvežilno pijačo, pa kaj tega, bolj ko pa. Štole pa ostaje. Štole pa, kot troci ne imajo, ja. Seveda je na Črnjanskem sejmu ogromno ljudi od drugod in med kupci smo uzrli tudi župana občine Šoštanj Borisa Guličnika, ki je sejem obiskal svojo družino. Že vrsto let radi pridemo tukaj sem, pa sem prav vesel pa zadovoljen, ko vidim zdaj, da nekaj časa ni bilo, ampak vidim zdaj, da letos je pa postreglo z vremenom, z velikim številom obiskovalcev in se zadovoljen, ker vem, tudi koliko truda je potrebno za organizacijo vsega tega in dejstvo pa je, da ta sejem tukaj je tradicija in sem zelo vesel, no, tudi ne na zadnje, sej se občine med sabo podpiramo in tudi s kolegico Romano zelo dobro sodelujemo in sem vesel, no, da jim je tako lepo uspelo in da vidim tako število ljudi in tudi občano občine Šoštanj, tradicionalno so tukaj in je zelo lepo. Pridete samo čez hrib? Pridemo čez hrib, ja. Je pa res, da tako za našo občino, tako tudi za občino Črna na Koroškem je eno tako težko leto in je tudi poleg tega, da je številni prodajalci, stojnice, obiskovalci, je lepo pogledati tudi, koliko veliko dela so opravili, da so uredili Črno spet v neko normalno stanje in jim samo čestitam. Res je, ko se sprehodiš skozi Črno, sploh ne moreš verjeti, kaj se je zgodilo tam lansko leto, saj je sedaj urejeno, kot da ni bilo nič. In da je sejem letos znova lahko ugledal luč sveta, kot rečemo, so še posebej veseli seveda ponudniki na stojnicah. Ja, zelo smo zadovoljni, da je letos šla izvedba skozi glede na lansko situacijo in zelo fajn. Večkrat prihajate se? Vsako leto se udeležim. Tudi lani sem imela namen, pa na žalost ni šlo. Koliko let ste že zdaj tukaj? Več kot 10, sigurno. In kakšen je ta sejem v Črni? Ne, mislim, da je to bolj druženje. Srečaš ljudi, ki jih mogoče celo leto ne... Fajn. Prijetno druženje. Je veliko ljudi danes? Ja, dopoldne je bilo malo več, zdaj pa po moje so se skrili pred vročino. Pa pa pol proti večeru spet pridejo, ja. Kaj za vas pomeni ta črnjanski sej? Ja, sejem, da se dobro prodaje, pa da kaj prodamo, ne. Pa da imamo uspešno, ne. Odkud ste? Z Ribence. A ste, verjetno niste prvi? Ne, že več. Desetkrat. Aha, oj, se pravi, je to dober sej? Recimo. Kako se reče? Jaz mislim, da desetkrat tebi prihajali, če bi bil slab. Ja, leti. Pa je bilo že hudo. Nekaj treba iti, no. Okoli se malo dela, pa malo prodali. Kaj vse ponuja? Ponujamo vse vrste glinenih izdelkov, ki so narejeni domače izdelove. Vse ročno in to je to leto. Vse. To glinen ravno domače, sami kopljemo, potle je vse, tako da... Uporabno za hrano, no. Kaj pomeni za družino Perger in vaše podjetje ta sej? Družina Perger oziroma naša družina se res že vrsto let udeležuje tega sejma in je tradicija, če nas ne bi bilo, bi bil res greh, bi nas kar pogrešali. Vi pa tudi verjetno nekaj. Ja, res. In kakšen je ta sejem, kakšen je obisk? Zelo obiskan, no pač vsak reče, da je to njihova zgodba, da je to družinsko, da se tradicionalno udeležujejo tega. In ta dan pač morajo biti tukaj. Se vidi že, da res prihajajo iz generacije v generacijo sem. Ja, tako in tudi prenašajo to na svoje otroke, kar je pa zelo lepo. Kar je pa tudi v vaši družini. Ja, to je res, ja. Sedaj pa malo za predstavo, kako je bilo v Črni na sejmu, če tam slučajno niste bili. Gorosti.
Žnjeberški sejem na Travniku, Jarmak, znova vabi, da ga obiščete. Od petka 30. avgusta do ponedeljka 2. septembra se bo na Travniku pri Pliberku zgodil največji sejem s tradicijo dolgo preko 600 let, kar od leta 1393 dalje. Preko 300 razstavljavcev vam bo na skoraj 7 hektarjih površine ponujalo na tisoče različnih izdelkov. Otvoritev z veliko slavnostno povorko v centru Pliberka bo v soboto 31. avgusta ob 12. uri, nato pa bo z odprtjem pivskega soda sejem tudi uradno odprt. Ob 16. uri pa bodo otvorili 25. razstavo Alpe Jadran, ki povezuje 4 sosednje države – Avstrijo, Slovenijo, Italijo in Hrvaško. Vse dni pa se bo odvijal tudi pester zabavni program. Obiščite ta največji sejem z najdaljšo tradicijo daleč naokrog, saj je to prostor nakupov, prodaje, druženja in zabave. Kot vedno so tudi v okviru 68. koroškega turističnega tedna v Črni pripravili etnološko obarvan dogodek. Kmečko povorko, ki jo pripravlja tamkajšnje turistično društvo. Na 7 vozovih so okoliški kmetje prikazali opravila, ki so jih na kmetijah opravljali nekoč in tudi na način, kot je bilo to pred mnogimi leti. S tem želijo dati priznanje kmečkemu delu in istočasno poskrbeti, da ta dediščina ne tone v pozabo. Da ljudi to še kako zanima, je bilo dokaz zelo veliko število obiskovalcev, ki so si vozove ogledali kljub peklenski vročini. Povorka s kmečkimi vozovi je v Črni v okviru koroškega turističnega tedna že stalnica. Na njih prikazujejo v večini že pozabljena kmečka opravila. Vsi se zelo potrudijo, mislim, da so tukaj krasni vozovi. Ne nazadnje Tina Cigale, ki je včeraj poskrbel za odlično prireditev štehovanje in danes za to kmečko povorko si zasluži od nas vso priznanje, ker je tukaj veliko dela pa so van uložili tudi vsi tisti, ki so pripravili te vozove. In mislim, da je to tradicijo treba nadaljevati, kvečemu povabiti še koga zraven, predvsem zato, ker je zelo pomembno, da ohranjamo spomin na stara kmečka opravila, ker če ne, bodo šla v pozabo in to bi bila grozna škoda. Paleta vozov je bila zelo različna. Res je, vidimo to od mladih do starejših. Tukaj se prikazuje tudi učni čebelnjak z čebelami, ki so izredno pomembne in kot me opozarjajo čebelari, je vedno manj hrane za čebele, tako da jih morajo umetno hraniti in vprašati se moramo mi, ljudje, kaj delamo z naravo, da je tako. Predvsem sem mnenja, da bi morali skrbeti za to, da se nam ne dogajajo take katastrofe, tudi zaradi naših posegov v prostor. In čebelarji so vsako leto prisotni s svojim vozom. Leto smo tudi predstavljamo učni čebelnjak, ki smo ga dobili od Čebelarske zveze Slovenije in prve zavarovalnice prva, da je vse financiral, da smo lahko postavili pri čebelarskem domu. Da lahko učenci zdaj, da mladi rod bo lahko zdaj delal, pa učil se naprej, ko starina gre. Mlatenja žita pa že sedaj ni mogoče videti nikjer. Lahko pa ga vidimo vsako leto na vozu kmetije Pongračič, na kateri se vozovi tudi zberejo. Ja, mi imamo že mlačene od prve povorke skos. Začujemo jo ati in nadaljujemo isto tradicijo, ne delamo kaj druga. Vse tudi za spomin na njega, še spravimo skup, ker tudi nima odeva preda, vse skup spraviš, pa cepe, pa sicer letos nimamo žita, sem ga probal dobiti, pa ga ni bo kaj na Koroškem. In tako enostavno tudi mlatita, ne? Ja, to jih moraš pač naučiti, po malem, iz generacije v generacijo gre, no. Jaz imam zdaj že, zravn nas, zdaj, zravn mene, pa brata mlata zdaj že dva nečaka. Moj sin pa nečak, pa tudi drugi znajo še, tako da bi lahko naredili, da bi lahko matili stari pa mladi posebej. To se nekaj, kak je že neki se mora slišati pri tem mladim? Ja, to je takt. Pri štir gre vsakem kotu bik na poti, vsakem kotu bik na poti. Ne.
In pri takšnem delu so se seveda tudi zelo utrudili. Sploh tokrat v Črni se je bilo zelo, zelo vroče. Pojavila se je lakota in takoj so za njo poskrbele članice Društva kmetic Mežiške doline. Predstavljamo pa v bistvu peko kruha. Kako se je po starem peko kruh v krušni peči, pa malo še naši otroci, pa vnuki, pa tam mali devajo kekse, ko so se tudi včasih po kruhu še pekli v peči. No. Mamo pa potako po frizoriš krušno peč, ta pravi, nismo mogli sobi pripeljati, malo bomo kurli, kruh imamo že pečen, tak da če kdo želi, ga lahko dobi, malo bomo podelili, pač tak. In kaj je pomembno pri peki kruha? Ja, že tis, da fajn domač kvas pristajiš, da vzhaja cel noč, pol šele zjutra to mesiš, krušna peč, da so prave smrekave drove, prav suhe, da je prav pripravljena. Pa v redu moka tudi mora biti, no. Pa v redu gospodinja, da ga zna spečiti. Poleg peke kruha so včasih gospodinje na roke tudi prale perilo. Danes pa je to le še običaj iz preteklosti, ki smo ga lahko videli tudi v Črni na kmečki povorki. Mi pa letos predstavljamo pranje perila, tako se ga včas prali v potoku, pa malo smo vključili še peglane, starim peglazu. Aha, in kakšen likalnik je to? Likalnik na oglje, sem ga nimamo zraven, da ne bi kaj zažgali. Ja, vidite, ja. Likalnik imate oglja, pa ne? Ja, oglja pa nimamo. Je že dost vroč. Ko ni kjerga, da bi ga naredil. Povejte mi, pri pranju, kaj vse je tukaj se dogajalo, s kakšnimi pripomočki so prali? Čas so pa prali na doma kuhan luk. Milo, ja, da so ga doma skuhali pa namakali, pa kar je pa bolj bele, cote ali perilo, se je pa tudi prej v kotlak skuhalo. Potem požulvo na žulnek, a ne, pa še malo pretolkvo, vževo pa obesvo. To je zdaj kaj? Deska za tovčiti, da mazarijo bolj ven iz kakih bolj umazanih cot sprejš. Ja. To bi danes smo malo bolj mnobli postali, bolj težko, ne? Verjetno ne bi več kjer. Ali pa tek za kako atrakcijo, tako pa mi zdaj vam pokažemo. Drugač pa ne. Kmetija Cvelbar je prikazala košnjo in kupčkanje sena, saj je bilo potrebno še ne čisto suho seno, če se je pripravljalo k dežju, naložiti v male kope ali kupčke, da ga je dež zmočil samo po vrhu. Cvelbarjevi so imeli tudi lepo okrašen voz z vsem potrebnim orodjem in kosci ter grablicami. Manjkali pa niso niti otroci, ki so dokaz, da se za prihodnost te kmetije nikakor ni bati. Da pa se ni bilo bati za kaj drugega, pa so na kmetijah naredili seveda ograjo ali plot, kot so mu rekli po domače. Mi bomo delali tak star kmečki, špevtan plot, se reče. Taki ploti se včasih devali na kmetijah, so se ugradili kaps, tam, kjer so bile poljščine, da ni živina prišla do njih, ali pa meje na travnikih med eno pa drugo kmetijo. Tradicionalni je bil za našo toplo, zdaj se še redko kje se še ohranja, se ga še da videti, pa smo se odločili, da bomo to predstavili. Danes se več ne delajo take plotove, ali se še kje? Se še na kaki kmetiji, v kakem manjšem obsegu obdrži, tek da se da videti, ampak masovno pa to ni več v uporabi. Ja, da dol ne pride. Je pa bil s tem špevtanim plotom znan tudi običaj z neporočenimi dekleti. Menda je bilo tako, da če je dekle z zavezanimi očmi utaknilo pušec v zanko, ki je povezala kola, je menda v tistem letu poročila vdovca. In to so v Črni tudi kar uživo preizkusili. No, vidimo, kaj ne vidimo. Bom te za roko držal. Zdaj, malo se zasuči, pa malo daj, da bom imela možnost. Čeprav vdovca sploh ni slabo poročiti. Vdovc ima že malo si kaj porihtalo, veš. Se ne rabi, zdaj pala. Zdaj, pa če ne imaš en ring, potakni ne. Zdaj, pa je prav na stajo tja. Zdaj, pa ruto dovzem, pa pogledaj, kam se ga vtaknilo. Bomo videli ob koncu leta, koliko to res drži. Vsekakor pa drži, da so črnjanski lovci odlično prikazali nekaj posebnega. Ja, danes bomo prestajali Jeleno Ruk. Tako da bomo pa videli, ko bo izpavljal za skupno. Kako ste si pa to zamislili, da ga predstavite? Ja, imamo še pri pomočke, že rokala. Pa bomo probali, imamo mladega Jelena, srednjega Jelena, starega Jelena ponašal. Vmes bo še pa on malo košutu ponašal, košuta narediti. Šuta, pa naredi. A ste lovci prvič letos ali vsako leto so te? Pa mislim, da so prvič letos, ali? Prvič letos.
Kaj ste se odločili, da pridete na to? A, dobro, malo predstavimo v Lovsko vidite in bazen Črna, tala, da se malo neki program zapolnil. Ali? In program je bil še kako zapolnjen in zanimiv. Lovcem je tudi zelo dobro uspel prikaz jelenjega ruka, obiskovalcev pa je bilo, kljub res hudi vročini, zelo veliko. Tako da je bil s tem trud vseh, ki so pripravili vozove in pokazali opravila na njih, poplačan. Res so se izjemno potrudili in v Črni pripravili pravi kmečki praznik. Grmovškov dom je, sploh po prenovi, čudovito osrčje kop. Ni pa samo lep, ampak ob nedeljah med 11.30 in 15. uro ponuja tudi odlična kosila, ki so prava pojedina. Samopostrežni bife ponuja celo paleto okusnih jedi, kjer res vsak najde kaj primernega zase. Vabijo tradicionalne jedi, ki že od nekdaj zaznamujejo nedeljsko kosilo, pa odlične morske jedi, vmes pa še veliko drugega okusnega. Za meso in ne mesojedce. Seveda pa ne manjkajo predjedi in dve vrsti juhe, raznolik solatni bife ter sladica. Zakaj bi ob nedeljah kuhali doma, če pa lahko vsako nedeljo med 11.30 in 15. uro odlično jeste na pokriti terasi čudovitega Grmovškovega doma? Lepo povabljeni na okusno nedeljsko kosilo na Kope. Tradicionalna prireditev Dan domoljubja, ki jo vsako leto pripravijo v sklopu vuzeniških dnevov, je k svetemu Primožu nad Vuzenico privabila večje število obiskovalcev. Letošnji gost je bil zgodovinar dr. Marjan Linasi, ki je v tako imenovani uri zgodovine predstavil dolgo zamolčane dogodke, ki so pretresali leta 1943 prav na tem mestu ustanovljeno udarno brigado Miloša Zidanška, katero so kasneje zaznamovale številne afere. Brigada je kasneje prešla pod okrilje 14. divizije. Prapoščaki, člani Zveze Bor so za vrednote NOB, častniki in veterani vojne za Slovenijo ter člani policijskega združenja Sever za Koroško se vsako leto zberajo na kraju, kjer je bila sredi vojne vihre pred 80. leti ustanovljena Zidanškova brigada. Vsako leto ena izmed domoljubnih organizacij pripravi to uro v zgodovine, seveda v dogovoru z organizacijskim odborom vuzeniških dni, tudi z mano. Moram reči, da glavni namen tega je res prenašati zgodovinska dejstva mlajšim generacijam. Vsem tistim, ki smo danes tukaj, ki imamo možnost kakorkoli še vplivati tudi na življenje naše skupnosti in letos je ta čast glede na to, da je ustanovitev Zidanške brigade letos praznovala svojo okroglo obletnico, ki smo jo praznovali prvo nedeljo v mesecu januarju letošnjega leta, torej govorimo o 80. letih od ustanovitve Zidanške brigade in dr. Linasi je tisti, ki je danes imel uro zgodovine od leta 41 pa vse do 45. leta, torej tisto, kar še ljudje nismo vedeli in smo danes, oziroma imamo možnost danes to tudi prisluhniti. Zgodovinar dr. Marjan Linasi je pod krošnjami dreves pred spominskim obeležjem Zidanškove brigade predstavil burno dogajanje, ki je zaznamovalo omenjeno brigado in ga je v svojem diplomskem delu podrobno opisal Juri Štesl, išlo pa je pred leti v zborniku z imenom Pohorska afera. Pohorska afera. Pravzaprav nisem jaz avtor, ampak Juri Štesl, en takrat študent, nek je to naredil res odlično diplomsko nalogo. Sem pa jaz dobil zadolžitev, da sem pomagal pri predstavitvah. Jaz sicer dr. Milan Ževart že mene nagovarjal, da bi to naredil in sem tudi skopiral veliko gradiva, tako da sem že prej poznal. Sem pa seveda tako po kapljicah izvedel, kaj se je dogajalo. Že v svoji mladosti kot študent, bom rekel, od partizanov samih, ki so to afero doživeli in preživeli. Nekateri so komaj odnesli cele glave, moram reči. Da vse te dogodke moramo presojati z vidika tistega časa in tistih razmer, ne tako kot danes, a neko
ko je informiranost, pa še danes nismo tako informirani, ko bi morali biti, čeprav že vsak otrok ima mobil, že po tistih časih pa ni bilo tako enostavno. In, torej okupacija in tako naprej, vse mogoče elemente bilo treba upoštevati. Hud okupatorjev, teror, splošna neinformiranost ljudi in tako naprej. In je potem prišlo potem do različnih sumničen, seveda neupravičenih, tako da ne moremo, bi rekel, da je tistih ljudi kar absolutno obsoja, tare, ki so počeli kar pa so, čeprav seveda nosijo na sebi tudi pač določene no, odgovornost, bi rekel, tudi osebno odgovornost. Kot se dogaja v vseh vojnah po svetu in druga svetovna vojna ni bila izjema, prihaja do številnih zapletov med udeleženci, tako med civilisti kot borci na eni ali drugi strani. Po zadju je ponavadi rivalstvo, nezaupanje, maščevalnost in še kaj. Kratko ponavadi potegnajo najšipkejši. In kako gledajo na zgodovinska dejstva člani Zveze borcev za vrednote NOB? Seveda smo malo podoživeli, gospod Lenas je nam pač orisal delovanje Zidanškove brigade in pa seveda tudi tisto mogoče malo slabšo stran, ampak to je za razumeti. Takrat naša vojska ni imela nekih obveščevalnih služb, da bi lahko nadzirala okolico oziroma da bi lahko svoje delovanje pač peljala, zato je tudi pač prišlo veliko krat do neljubih dogodkov, kot smo jih slišali tudi danes. Ampak rečem takole, nobena vojna nikoli ni pravična in tudi ne rešuje težav. To se dogaja verjetno v vseh vojnah, kaj ne? Zagotovo. Tudi v tem sodobnem času, kot sem že prej omenil, nobena vojna ni pravična in zato se izogibajmo konfliktom, ki vodijo prav v vojne in če se malo naslonim na vrednote, ki ga je narodno-osvobodilni boj peljal, cenimo jih, spoštujmo jih. Le to je tista prava pot, da bo nam vsem skupaj lepo in da bomo živeli nekako v blaginji in pa seveda miru. Nobena skrivnost ni, da se domoljubju, kateremu je bila namenjena tokratna preditev pri svetem Primožu, namenja premalo pozornosti, posebej med mlado generacijo. Torej, že v sam šolski sistem, jaz vsako leto tudi že vrsto leto opozarjam, da včasih v naših generacijah je bila zgodovina popolnoma drugačnega pomena, tudi ozaveščanje mlajših rodov, ampak v zgodovini, ki ima trdne dokaze, kaj se je v zgodovini dogajali. Izmišljotine ali zavajanje je pa verjetno škodljivo. Torej, po moji oceni bi zgodovine morala čim prej se preseliti tudi na mlajše generacije, kajti tisti bodo prihajali za nami. In kaj menijo udeleženci? Ja, to je za zgodovino, ne? Peč, obširni program je bil. In ste zvedeli kaj novega ali ste te stvari že vedeli? Novega, ker pač toto nekaj bilo skritega, da ni bilo predstavljeno nikoli. Torej vam ni žal, da ste prišli danes sem? Ne, pa vsako leto pridem, zato ker sem domačin. Pa. Ja, zelo zanimivo. Pravzaprav slišalo se je kar dost zadev, ki širši javnosti niso toliko poznane. Tako da je kar dobro predavanje. Za konec pa še misel predsednica države Pirc Musarjeva takole pravi v nedavnem intervjuju. Totalitarni sistemi preteklega stoletja, nacizem, fašizem in komunizem, so vredni obsojanja. Toda vrednote narodnosvobodilnega boja moramo ohraniti in negovati. Dragi gledalci, spoštovane gledalke, najprej se strinjate, da je Koroška v teh dneh bila in ostaja zelo živahna. Še naprej vas vabimo, da se udeležite katere izmed prireditev, saj le skupaj ustvarjamo veselje v tej naši čudoviti pokrajini. Vidimo se zopet prihodnji teden, do takrat pa nasvidenje.